Nadaljujemo z krivulnim integralom vektorske funkcije. Najprej bomo ponovili, kaj smo povedali v prejšnjem videoposnetku. Torej, v prejšnjem videoposnetku smo krivulni integral definirali, zapisali smo integralsko vsoto in definirali krivulni integral kot limito integralske vsote. Zapišimo tole še enkrat. Torej, tole označuje krivulni integral vektorske funkcije f. No in to smo definirali kot limito, ko gre delta proti nič, vsota k gre od 1 do n, f od tk krat delta sk, kjer je delta sk vektor, f od tk je tudi vektor in tale pika tu vmes je skalarni produkt vektorjev f od tk in delta sk. To zadevo smo tudi narisali na sliki, kjer smo narisali krivuljo C. Torej, tole je krivulja C in to krivuljo smo razdelili z točkami P0, P1, P2 do Pn. Potem smo z temi oranžnimi vektorji smo označili funkcijske vrednosti te vektorske funkcije f, se pravi, to so tile vektorji oranžni, in pa delta sk so pa vektori, ki povezujejo zaporedne točke na krivulji. Tale produkt f od tk krat delta sk, ki nastopa v integralski vsoti, je produkt tega vektorja, ki je dejansko smerni vektor sekante, v resnici si to lahko predstavljamo kot sekanto, in pa te funkcijske vrednosti. Torej, skalarni produkt tega vektorja z tem vektorjem izračunamo. Ok. Predno nadaljujemo, bomo sedaj povedali tudi formulo, kako izračunamo krivulni integral vektorske funkcije. Zapišimo to v obliki izreka. Vzeli bomo gladko krivuljo in pa zvezno funkcijo f. Torej, zvezno vektorsko funkcijo f, napišimo tako, naj bo c gladka krivulja. In imeli bomo določeno parametrizacijo te krivulje c. Torej, c je gladka krivulja z parametrizacijo. R od t je x od t, y od t, z od t in t teče po nekem intervalu od a do b. Ok, torej krivulja je podana v parametrični obliki, imamo pa tudi funkcijo f, naj bo f funkcija, ki slika iz r na 3 v r na 3 in zahtevamo, da je ta funkcija zvezna. Torej, naj bo f zvezna funkcija. No in če imamo te podatke, torej zvezno funkcijo in gladko krivuljo v parametrični obliki, potem lahko zapišemo formulo za krivulni integral vektorske funkcije. Torej, formula se glasi takole, ne? Torej, krivulni integral vektorske funkcije f je enako integral od a do b. Torej, te meje v tem integralu od a do b so meje v parametrizaciji, torej, ko smo krivuljo parametrizirali, je parameter tekel v mejah od a do b in te meje vpišemo v integral. No in potem imamo f od r od t. Krat r pika od t dt. Ok, torej z to formulo računamo krivulne integrale vektorskih funkcij. Sedaj si bomo pa poskušali tudi razložiti, zakaj je formula za računanje teh integral takšna, kot smo jo tule zapisali.
Prvič moramo razumeti, da v tej formuli je tale produkt tukaj, ki ga imamo, se pravi, tukaj imamo tole piko in tale pika je skalarni produkt. Še predno pa tole zapišemo, pa je potrebno ugotoviti še dve zadeve. Se pravi, tukaj imamo r pika od t. R pika je, torej, to je vektor. In sicer gre se za odvod te parametrizacije. Se pravi, če je r od t parametrizacija krivulje oziroma tale funkcija je torej krivulja, r pika od t je pa tangenta, smerni vektor tangente na krivuljo. Tako da prva zadeva, ki jo ugotovimo, je to, da je to vektor in pa tudi, ker se gre tukaj za vektorsko funkcijo f, je tudi tole vektor. No in imamo množenje dveh vektorjev, se pravi, imamo zapisano piko vmes in tale pika pomeni skalarni produkt. Ok, to smo si razložili. No, zdaj bomo pa pogledali, zakaj, še bolj podrobno, zakaj je ta formula res takšna. Zdaj še enkrat, če opazujemo tale r pika od t, r pika od t je smerni vektor tangente na krivuljo. Mogoče to zapišemo na naslednji list. Zapišemo takole, ne. Zdaj r pika od t je smerni vektor tangente. Torej, to je smerni vektor tangente na krivuljo C v točki R od T. Spravi, ko smo obravnavali krivulje, smo rekli, da z odvodom krivulje, se pravi z R pika od T, dobimo smerni vektor tangente na krivuljo. Zdaj v resnici, če opazujemo tole celoto R pika od T dt, potem, se pravi v resnici, tale produkt je hkrati tudi smerni vektor tangente, se pravi dt v resnici ne vpliva na smer tega vektorja, se pravi, ko bomo mi r pika od t pomnožili z dt, bo to še vedno smerni vektor tangente. Zdaj edino lahko zapišemo tole, ne, da če pogledamo r pika od t dt, je to še vedno torej smerni vektor tangente, vendar njegova dolžina je približno enaka dolžini krivulje, ki jo torej, ki jo pretečemo, ko parameter spremenimo za dt. Se pravi, to je še vedno smerni vektor tangente. No in z dolžino ds v resnici, ne. In ds je pa no, zdaj, če tole narišemo še enkrat, tole sliko, se pravi, če si mi predstavljamo krivuljo, tu imamo tole funkcijo r, se pravi, r je funkcija, parametrizacija te krivulje, no in v resnici to je funkcija, ki bo slikala v r na 3, se pravi, tu imamo tole krivuljo c. No in sedaj, tale parametrizacija teče po intervalu od a do b in v resnici imamo tu en majhen odsek tega intervala, ne, ki ga označimo z dt. No in ko sedaj parameter preteče tale majhen interval dt, potem bomo tukaj prehodili en majhen kos te krivulje. No in zdaj dolžina tega kosa je pa približno ds. Ne. Se pravi, to je tale dolžina, ki pripada temu intervalu z dolžino dt. Ne. Tako da v resnici ds je enako r pika od t absolutno krat dt. Ne? No in v resnici tale r pika od t dt je pa vektor, katerega dolžina je enaka ds. Ok, s tem smo si to nekako razložili. No in zdaj v resnici, če tale mi r pika od t dt narišemo tudi na tej sliki,
Potem bo r pika od t do t, je torej tangentni vektor. In njegova dolžina je enaka ds. Ok, to se pravi približno toliko, kot je dolžina tega loka krivulje. Ok, s tem smo zdaj torej, tale, tukaj lahko zraven zapišemo, ne? Se pravi, ds je dolžina loka krivulje oziroma približek za dolžino loka krivulje. R pika od t do t je pa tangentni vektor z dolžino ds. Kar je že tule zapisano, zato ne bom še enkrat zapisoval. Ne? Ok, no, to smo razložili, kaj je r pika od t do t. No, zdaj pa še razložimo, kaj je f od r od t. Torej, če f od r od t izračunamo, no, če imamo t tukaj nekje gori, ne, se pravi, to je t. In zdaj, če tole še enkrat malo na večje narišemo, ne, se pravi, recimo, da imamo tule ds, se pravi, to je tale kos krivulje in pa imamo tale tangentni vektor, ki ima dolžino ds. Potem, če je tole t, potem je r od t je tukaj nekje gori, ne, se pravi, to je tale točka oziroma krajevni vektor tele točke. No in f od r od t je pa tole, ne, se pravi, to pa je sedaj funkcijska vrednost v tej točki. Ne. Ok, se pravi, tukaj na tem odseku krivulje smo izbrali točko r od t in smo pogledali funkcijsko vrednost v tej točki, ne, in to je določen vektor. Ne. No in v resnici zdaj, kaj se dogaja v tej formuli, če tole formulo še tule spodaj zapišemo, ne, se pravi, zapišemo še enkrat to, kar smo napisali v prejšnjem listu, se pravi, krivulni integral funkcije f po krivulji c je enako po formuli integral od a do b f od r od t krat r pika od t dt. No in sedaj pač še enkrat, ne, se pravi, to je tangentni vektor, in to je pa funkcijska vrednost, ne? Se pravi, funkcijska vrednost, ki pa je tudi vektor. Ne? Se pravi, to je tudi vektor. Ne? Ok, no in v resnici to je zdaj množenje tega tangentnega vektorja z tem vektorjem, ki je funkcijska vrednost. Ne? Se pravi, tega skalarno množim z tem. No, ampak v resnici to ustreza potem tej integralski vsoti. Če pogledamo nazaj na prejšnji list, imamo tu tole integralsko vsoto in tole integralsko vsoto smo risali na tem listu. Torej, tukaj smo množili ta vektor, ki je sekantni vektor. Ne? V resnici smo tu imeli sekante, smo množili z temi funkcijskimi vrednostmi. Ne? Seveda, to se dogaja v integralski vsoti. Ampak sedaj, ko mi naredimo te odseke neskončno majhne, ni nobene razlike, ali vzamemo tale sekantni vektor, ki povezuje dve zaporedni točki na krivulji, ali pa vzamemo tangentni vektor. V resnici se ti sekantni vektori v limiti, ko so ti kosi neskončno majhni, se ti sekantni vektori spremenijo v tangentne vektore. Zato je to tudi razlaga te formule, se pravi, zakaj v tej formuli množimo tale tangentni vektor z funkcijsko vrednostjo, zaradi tega, ker v limiti bo tale integralska vsota, ki jo imamo pri definiciji tega krivulnega integrala, bo v limiti se sekanta oziroma se bojo ti vektori delta SK se bojo v resnici spremenili v te tangentne vektore. No? Ok, to je nekako razlaga te formule, sedaj pa gremo pogledati dva oziroma en primer uporabe te formule, kako se krivulni integrali računajo.
Funkcijo imamo podano takole. 2xy, x kvadrat plus z kvadrat in 2yz. No in sedaj bomo vzeli daljico. C je daljica. Od točke A je 2, 5, 3 do točke B je 1, 2, minus 1. Računamo pa krivulni integral po krivulji C te funkcije f dr. Ne? Zdaj, to je sedaj vprašanje. Okay, če želimo izračunati ta integral, potem najprej kaj naredimo, je to, da parametriziramo to krivuljo, ki imamo, se pravi, parametriziramo krivulje C. Z drugimi besedami sedaj parametriziramo daljico oziroma premico. Se pravi premico, ki vsebuje točki A in B. Ok, se pravi naredimo najprej vektor AB. Se pravi vektor AB je RB minus RA. In to je v našem primeru enako 1, 2, minus 1, minus 2, 5, 3. No in če to izračunamo, dobimo minus 1, minus 3 in pa minus 4. Se pravi, smerni vektor te premice, ki gre skozi točki A in B, je vektor minus 1, minus 3 in minus 4. No in zdaj parametrizacija te daljice, se pravi daljica, C, zapišemo parametrizacijo R od C, torej začnemo v točki A, torej 2, 5, 3, plus t krat minus 1, minus 3, minus 4, kjer t teče na intervalu od 0 do 1. In tole lahko tudi zapišemo, torej r od t je enako 2 minus t, 5 minus 3t in pa 3 minus 4t, kjer je t na intervalu od 0 do 1. Ok, s tem smo torej parametrizirali to daljico, no in sedaj gremo zapisati tale integral. Torej v formuli imamo integral od a do b, gremo najprej formulo prepisati, ne? Se pravi integral od a do b, f od r od t, krat r pika od t dc, kar je enako. Zdaj, meje v integralu so meje te parametrizacije. Se pravi, to so zdaj nič in ena. Zdaj imamo integral od nič do ena. Sedaj bomo pa posebej zapisali f od r od t. Bomo tukaj spodaj izračunali. Se pravi, f od r od t pomeni, da imamo, torej upoštevamo tole funkcijo, ki jo imamo. F od x, y, z je tukaj podana. In pa hkrati tudi upoštevamo, da je tole x, ne? Se pravi, če računamo f od r od t, je naš x tole, naš y tole in naš z je tole. Tako da, če imamo dvakrat x, y, je to enako, zdaj najboljše, da grem na novi list pisati, brej f od r od t, je enako torej 2xy, 2xy je vzem v našem primeru enako 2 krat 2 minus t krat 5 minus 3t. Te imamo x kvadrat plus z kvadrat, kar je enako 2 minus t na kvadrat plus 3 minus 4t na kvadrat. In pa 2 krat y z je pa enako 2 krat 2 minus t krat 3 minus 4t. Ok, s tem smo sedaj zapisali f od r od t, to lahko še izračunamo, se pravi f od r od t je enako. Ok, se pravi, kaj tu dobimo, se pravi, to je 10 krat 2 je 20, tu dobimo minus 5t pa minus 6t je minus 11t krat 2 je minus 22t. V
Potem pa imamo plus 3t kvadrat krat 2 je plus 6t kvadrat. Ok, to kvadriramo, se pravi, da imamo 4 minus 2 krat prvi krat druge minus 4t plus t kvadrat plus tole še kvadriram, dobim 9. 2 krat prvi krat drugi 6 krat 4 je 24, se pravi, da imamo minus 24t. Plus drugi na kvadrat je 16t kvadrat, to je to. In pa še zadnja komponenta. Dobimo 6 krat 2 je 12. In potem imamo minus 3t, pa minus 8t je minus 11t, krat 2 je minus 22t. Potem pa imamo še plus 4t kvadrat, krat 2 je plus 8t kvadrat. Ok, tako da f od r od t, zdaj če se nisem zmotil seveda, ne? Se to zdaj relativno na hitro računal, se re, 8t kvadrat, to zdaj zgleda v redu, se pravi minus 3t, minus 8t, minus 11t, krat 2 je minus 22t. Dobro, meni to zgleda v redu. Tako da napišemo to 6t kvadrat, minus 22t, plus 20. Tukaj pa dobimo 16t kvadrat je 17t kvadrat, minus 24t, minus 28t, plus 13. Pa tukaj dobimo 8t kvadrat minus 22t plus 12. Ne? Ok, s tem smo zračunali f od r od t. Sedaj pa računamo še r pika od t. Namreč v formuli, če pogledamo še enkrat nazaj na formulo, se pravi, tale del smo izračunali. To je f od r od t, imamo zračunano. R pika od t moramo zdaj izračunati, se pravi, r pika od t ni problem izračunati, namreč r od t imamo tukaj podano, tako da r pika od t je enako minus 1, minus 3, pa minus 4. Tako da to je tudi izračunano. Ne? Se pravi, oba člena oziroma faktorja imamo izračunana. Tako da napišemo r pika od t je minus 1, minus 3, minus 4 na naslednji list. R pika od t je minus 1, minus 3 in minus 4. To imamo izračunano. No in sedaj bomo zračunali še skalarni produkt. Spomnimo se formule za skalarni produkt. A skalarno B je enako A1, B1 plus A2, B2 plus A3, B3. Tako da to lahko zapišemo posebej kot formulo. Ne? Zdaj v resnici tukaj v tej formuli je vektor A je A1, A2, A3 in pa vektor B je B1, B2, B3. Tako da računamo skalarni produkt tega dvojega in to se izračuna tako, da zmnožimo prvi komponenti, zmnožimo drugi komponenti, zmnožimo tretji komponenti in vse skupaj se štejemo. Se pravi, tako se računa skalarni produkt. V našem primeru množimo, torej, množimo prvo komponento za prvo komponento. Množimo drugo komponento za drugo komponento in pa tretjo komponento s tretjo komponento in potem vse skupaj seštejemo. Ok, in tole lahko napišemo f od r od t, skalarno r pika od t je enako, se pravi, kaj dobimo, minus 6t kvadrat plus 22t minus 20, dobro, to je zdaj komplicirano računanje. Se pravi, 17 krat 3 je 51, tako da mislim, da je to minus 51 t kvadrat. 28 krat 3 je enako 84, zdaj, če se nisem zmotil, se pravi, plus 84 t. Ok, to zgleda v redu. Minus 39. Ok, in še tole računamo 4 krat 8 je 32, se pravi imamo minus 32 t kvadrat, potem imamo 88 t, se pravi plus 88 t, pa 12 je pa minus 48. Dobro, tako da to smo zdaj izračunali, no in sedaj vse skupaj poračunamo, se pravi imamo 6 t kvadrat, pa minus 51 t kvadrat, se pravi to je skupaj minus 57 t kvadrat,
pa minus, se pravi potem minus 89 t kvadrat. Potem imamo 22 t pa 84 t je 106 t, 106 t plus 88 t je pa 194 t. Če se nisem zmotil še enkrat, ne? Se pravi, in zdaj še konstante so pa sedaj minus 20 pa minus, se pravi, minus 20 pa minus 48 bo minus 68 pa minus 107 bo potem se skupaj, ne? Minus 107, ok, in to smo sedaj izračunali. No in sedaj pa naloga zelo enostavna, izračunamo torej integral od 0 do 1. Se pravi, lahko tukaj sedaj napišemo to, kjer smo začeli. Tole je enako, potem po dolgem, dolgem postopku smo tole klobaso izračunali, upam, da je pravilno izračunana. Se pravi, to je sedaj, zgleda v redu, no? Se pravi, napišem minus 89 t kvadrat plus 194 t minus 107 dt, ne? Se pravi, to je sedaj ta produkt, ki smo ga zračunali in to v mejah od 0 do 1 integriramo, zapišemo tole zadevo na naslednji list. Se pravi, zapišemo integral od 0 do 1, minus 89 t kvadrat plus 194 t minus 107 dt in to ni težko integrirati, se pravi, imamo minus 89 t na 3 tretjin plus 194 t kvadrat polovic minus 107 t v mejah od 0 do 1, stavimo samo v zgornjo mejo in dobimo minus 89 tretjin plus 194 polovic je 92, oziroma to je 97, se pravi, to je plus 97, in če to stavimo, dobimo minus 107, tako da to je enako minus 89 tretjin minus 30 tretjin, kar je pa enako minus 100. 120, 119, minus 119 tretjin. Ok, dobro, sedaj, če se nisem zmotil, kje v postopku pri teh, to je malo dolga klobasa, ki smo jo računali, dolg postopek, tako da zdaj, če se nisem zmotil, kje v tem postopku, potem to pravilni rezultat, minus 119 tretjin. Torej, izračunali smo krivulni integral te vektorske funkcije, poskušamo si zapomniti postopek, kako smo to naredili. Torej, naredili smo tako, da smo najprej krivuljo parametrizirali. Parametrizacijo imamo tule zapisano, se pravi, to je bila daljica. Potem smo to parametrizacijo tudi odvajali, izračunali smo r pika od t, ki je v našem primeru minus 1, minus 3, minus 4, se pravi, to je r pika. In to je potem tukaj v tem integralu noter, oziroma v tej formuli, ki jo uporabljamo. Potem smo pa računali tudi f od r od t, se pravi, r od t imamo tukaj zapisan in potem smo x, y in z smo vstavljali v tole formulo, ki jo imamo tu noter, ne, tu zgoraj in dobimo te tri komponente in potem pač enostavno, ko f od r od t izračunamo, smo dobili tale, tole funkcijsko vrednost, ne, se pravi, f od r od t je potem tukaj izračunan in potem smo to dvoje skupaj s skalarno množili in smo dobili ta izraz, ki je tule zapisan, ne, se pravi, minus 89 t kvadrat plus 194 t minus 107. Ok, s tem je naloga rešena, v naslednjem posnetku bomo pa povedali še fizikalen pomen krivulnega integrala vektorske funkcije.